pozdravljeni v novi kroniki tedna. December je čas obiskov, lepih želja, prijateljstva in dobrote. Kranjskogorski župan je zato tudi letos obiskal občanke in občane, ki bivajo v domu Viharnik v Kranjski Gori in domu dr. Franceta Berglja na Jesenicah. Že tretje leto v bistvu res, kot da bilo včeraj, ko sem bil prvič tukaj. Kaj ne rečem, izredno prijetno druženje, resnično tudi prijeten dom, čist nekaj drugega kot klasičen dom starejših občanov, v bistvu skoraj hotel. Zmeraj, ko pridem, sem navdušen. Verjamem, da tudi jaz, ko bom star in če ne bo drugih možnosti, da se bom dobro počutil tukaj na v bistvu obrobju Julijskih Alp. Je pa res, da je zmeraj večje povpraševanje za ta dom, da kljub temu, da imajo v načrtih, da povečajo neke ambulante in to, da mislim, da bo v prihodnosti, recimo v naslednjih 10 letih, treba misliti na povečavo ali pa na gradnjo kaj novega. Kranjska Gora je seveda atraktivna in tudi ljudje si želijo stara leta preživljati doma, domačini, seveda pa tudi tujci, ki imajo radi Kranjsko Goro, zelo radi pridejo v naše kraje preživljati to jesen svojega življenja. O čem takole najpogosteje pokramljate, kaj pohvalijo, o čem pojamrajo? Kar dostikrat se oglasim tukaj, v bistvu nekateri pojamrajo tudi nad majhen dražjo ceno nastanitve, vsi pohvalijo pa seveda nego, odnose, to dejavnost ob temu klasičnemu negi in temu, ki jih vsak dom nudi, ampak te prireditve, tudi te interesne dejavnosti, ki jih opravljajo popoldan, so resnično na visokem nivoju in jaz si samo želim, da to tako tudi ostane. Kako sicer občina skrbi za starejše? Občina kar aktivno deluje na tem področju. Imamo kar precej visoke socialne transfere za nego na domu, imamo recimo eni od najvišjih prispevkov, tako da občani občine Kranjska Gora plačujejo najnižje prispevke za nego na domu, za pomoč, za socialo. Občina Kranjska Gora se je odločila že v prejšnjih mandatih in jaz to v bistvu ohranjam, pa še kaj dodajam in verjamem, da tako tudi ostane, dokler je občina v taki finančni kondiciji, je tako tudi prav. Za stare ljudi moramo skrbeti, moramo nuditi najboljše, ker tudi mi bomo prej kot slej stari. Je pa tako, da tudi imamo mnogo dejavnosti, imamo tudi druženja, društvo upokojencev, društvo invalidov, ima stalne kontakte, stalno se ta povezava vzpostavlja oziroma se druženje med njimi poteka, pa imamo mladi, starejši, se pravi, tudi v osnovni šoli Kranjska Gora poteka delavnica, kjer otroci prihajajo v dom, se družijo. Starejšim ljudem je družba mlajših otrok še kako dragocena in to se na občini tudi zavedamo in tudi izleti, ki potekajo v druženju mladih in starejših, kažejo na to, da je zadeva resnično naletela na plodna tla. Sicer je decembra v domu Viharnik ogromno dogodkov in obiskov. Dogaja se kar veliko in sicer predvsem na različnih področjih, od pevskih nastopov, raznih skečev, potem takih bolj internih praznovanj. Poskrbljeno je nekako za vsakega stanovalca. Zanimivo je, da v petek smo imeli praznovanje novega leta, Silvestrova, ki ga naredimo na nek drug dan, ne na Silvestrovo, in smo imeli 50 nastopajočih, kar je za tak dom kar veliko.
In kako so sprejeli to silvestrovanje? Silvestrovanje je potekalo po skupinah, tam, kjer so stanovalci nameščeni, nastopajoči so pa krožili od skupine do skupine. Bilo jim je zelo všeč, predvsem country plesalke in bolj take energične točke so jim všečne. Seveda na obisk pridajo tudi župani, župan Kranjske Gore, župan Jesenic. Zaenkrat nas je obiskal gospod župan Kranjske Gore, gospod Jani Hrovat, gospoda Mencingarja še pričakujemo, vendar lahko rečem, da je to za stanovalce poseben dogodek. Nekako se počutijo spet vpete v lokalno okolje in pa tudi pomembne kot sami občani Kranjske Gore. Verjetno prednjačijo še vedno med stanovalci trenutno kranjskogorski občani. Ja, Kranjska Gora, potem občani Jesenic, ostale občine so pa zastopane v manjšem številu. Za kulturni program so poskrbele pevke zbora Društva upokojencev Dovje Mojstrana Darinka Tarman in Mira Smolej. Pri obdarovanju pa so poleg občine sodelovali še Društvo invalidov občine Kranjska Gora ter Društvo upokojencev Rateče Planica, Kranjska Gora in Dovje Mojstrana. Ta teden je bil v Ljudskem domu v Kranjski Gori koncert učencev glasbene šole Jesenice. Pokazali so, kaj vse znajo in s svojimi nastopi več kot prepričali publiko. Mladi osrečujejo z glasbo in plesom, pa so v Kulturno-prosvetnem društvu Podkoren poimenovali prireditev, ki so jo pripravili v petek v Ljudskem domu v Kranjski Gori. Nastopili so mladi domačini in občani Kranjske Gore. Kulturno-prosvetno društvo Podkoren je danes, torej v petek, 22. decembra, pripravilo na tako zelo prijetno praznično prireditev. Nastopili so predvsem učenci oziroma učenci glasbene šole Jesenice in pa učenci Aka Kerna, učitelja harmonike iz Podkorena. Nastopilo je 21 otrok, kot rečeno iz naše občine. Predstavili so se zelo različnimi skladbami in tudi pesmimi, nekateri tudi s plesom. Naslov naše prireditve Mladi osrečujejo z glasbo in s plesom se je udeležilo kar precej obiskovalcev, za kar smo jim seveda zelo hvaležni. Na odru so si gledalci lahko ogledali zelo različne nastope, torej glasbene nastope, prisluhnili različnim glasbilom in za piko na i je našo prireditev popestril tudi Denis Porčič-Čorčip in prisluhnili smo tudi domači besedi, ki jo je povedala, predstavila delovanje društva tudi gospa Darinka Tarman, dolgoletna članica našega društva. Družbo pa je na odru delal gospod Božo Kramar, harmonikar našega kulturnega društva. Ni pa manjkalo tudi recitacije. Ena izmed deklet je v knjižnem jeziku prebrala sicer v narečju napisano pesem gospe Darinke Tarman. Žive jaslice, božična zgodba ujeta v ledeno kraljestvo bo tudi letos na ogled v soteski Mlačca v Mojstrani. Pravlična kulisa vsako leto privabi veliko obiskovalcev in organizatorji upajo, da bo tako tudi letos. Glavni krivec, da ledene skulpture sploh nastanejo, pa je Pavel Skomavc. Ja, letos je bila cela priprava zelo težka. Prvi smo imeli problem z vodo, potem smo imeli problem z vremenom.
Zdaj, koliko ur je vloženih, letos je pa res ogromno, ker nas je veliko sodelovalo na temu, ker tudi je veliko novosti. V srednji del ledene dežele je pač na nov postavljen, tudi pri izhodu je veliko novega postavljenega. Veliko je novih takih stvari, ki smo jih letos pač prvič postavili javnosti, tako da par strično čudno. Skoraj cel let smo pač tukaj noter pripravljali za ta teden, ki pa prihaja. In kakšna bo letošnja zgodba? Sama predstava ima tako kot vsako leto novo okvirno zgodbo in ta je tokrat postavljena prav v steno neposredno za nama in sicer se na samem začetku dva plezalca spustita po steni in ob tem opazujeta, koliko cerkva imamo v Sloveniji, v vsakem hribčku eno, v vsaki vasi eno. Potem se s pogledom ustavita na Brezjanski katedrali in izvemo zgodovino romanj na Brezje in verjamemo, da se bo ravno zato tudi marsikateri obiskovalec morda prvič ustavil v naši baziliki. Torej, osrednja zgodba je božična zgodba, ki seveda v središču postavlja rojstvo Jezusa, ki ga pridejo pozdraviti tako pastirčki, se mu poklonijo kralji, mu zapojejo angeli. Vse skupaj pa je nekako odeto v zgodbo o Marijinem sprejemanju tega novega življenja in se ob tem sprašujemo tudi o tem, kakšna je naša vloga in naše mesto in kakšno je naše verovanje v svetu. Kdo vse pa letos v živih jaslicah v Mlačci nastopa? Letošnje leto igra 22 igralcev, spet po večini iz Mojstrane oziroma tudi iz okoliških krajev. Stari so od nekje 8 do 35 let. Je bilo pa letošnje leto kar malo naporno, zato ker smo precej ekipe zamenjali. Običajno igrajo, bom rekla, kar nekaj let isti igralci, potem pa v bistvu zaradi raznih šolskih obveznosti prekinejo sodelovanje. Tako da letošnje leto smo imeli vaje od septembra, vsak vikend, vsako soboto. Žive jaslice bodo od 25. decembra do 1. januarja na ogled ob 16., 17., 18. in 19. Ogled Ledenega kraljestva pa bo ob teh dneh na voljo od 9. do 14. V Bohinju je bila v četrtek zadnja seja občinskega sveta v letošnjem letu. Sklepe seje povzema župan Franc Kramer. Seja, na kateri je bil glavna točka proračun za leto 2018. Jaz sem vesel, da so ga svetniki s sprejetimi amandmaji tudi potrdili, tako da lahko v novo leto štartamo, kar je zelo pomembno. Ukolikor ne bi imeli proračuna, bi mogli črpati 12, tako imamo proračun in z novim letom mi takoj zastavimo delo. Proračun je zelo bogat, kar se investicij tiče. Pozna se, da je gospodarska rast, pozna se, da je turizem, bom rekel, zelo dobri dohodki iz turizma so in posledično temu so seveda tudi razporeditve po investicijah. Tukaj gre kar zdaj 4 skupne investicije z direkcijo za ceste. Ena je Bohinjska Bistrica, glavna cesta, potem je pločnik na Ribčevem lazu in pa rekonstrukcija ceste v Stari Fužini in pa izgradnja mostu na Riv za kolesarsko stezo, ki je pa seveda izključno občinska investicija, ampak kljub temu je to velika pridobitev. Poleg tega je pa še kup manjših investicij, ki jih trenutno ne bi navajal, ker je tega res veliko. Skratka, vse ostale točke so bile pa namenjene temu, kar pač moramo sprejeti v tekočem letu za prihodnjo leto. To so vrednost točke za nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, razni ceniki in pa na konec še imenovane komisije za odprodajo deleža na nepremičnini lokala v Bohinjskem jezeru. Tako da lahko rečem, da je bila seja v redu in da sem kot župan vesel, da imamo proračun, ki je seveda zadnji v tem sestavu. Moramo vedeti, da v jesen so volitve in da pač bo marsikdo lahko tudi rekel, da se tako intenzivno zdaj gradi zaradi tega, ker so volitve, ampak ni temu tako. Pač stvari so se nekje, rekel bi, poklapale. Kljub temu pa bi potem rekel tudi to, da nas je prizadela ujma in da za to ujmo bo iz rezervnega sklada treba črpati sredstva. Zato so svetniki sprejeli tudi odlok, ker se to lahko naredi samo na osnovi odloka.
ta cena, preliminarna ocena je čez 3 milijone evrov škode in po moje bo kar nekaj časa trajalo, preden se bo vse to saniralo. Ja, glede na to, da smo koncem leta, glede na to, da si ob tem času vsi želimo do Božiča miru, po Božiču pa zabave, bi vsem gledalkam in gledalcem ATM Kranjska Gora zaželil miren in pa blagoslovljen Božič in pa srečno, zdravo, uspešno leto 2018. Učenci osnovne šole Kranjska Gora so v petek imeli palačinka ples. Učenci so se zabavali ob dobri glasbi in igrah, posladkali pa s palačinkami in drugimi slaščicami. Devetošolci so pripravili tudi srečelov. Zbrani prostovoljni prispevki bodo namenjeni za izvedbo zaključnega izleta in valete. Zadnji teden pouka je bil nekoliko drugačen. Imeli smo tradicionalno čajanko, kjer smo pripravili različne izdelke. Imeli smo tudi novoletni sejem. Nato smo imeli tudi proslavo ob dnevu samostojnosti in enotnosti v Ljudskem domu, posebej za učence z razredne stopnje, posebej z predmetne. Posebej bi pohvalil učence od 1. do 6. razreda. Vsak razred je pripravil poseben program, ki je bil domoljubno obarvan. Učenci so peli, nastopali, recitirali, tako da je bilo zelo, zelo lepo. Danes je zaključek, je ples, imenujemo ga palačinka party, torej poleg plesa pečemo palačinke in prodajamo še nekatere slaščice. Imamo zabavne igre z zadevanjem recimo balonov, kot vidite v ozadju. Poleg tega tudi je hokej, je srečelov in sredstva današnjega dne bojo namenjena učencom iz 9. razreda za njihov zaključni izlet in za valeto. Tudi vrtec je imel ta teden nekoliko spremenjen program. Šli so v Ljubljano, si ogledali okrašeno Ljubljano, si ogledali Ljudkino igrico v Ljudkinem gledališču. V torek so bili pa tudi v Ljudskem domu in si ogledali otroški film. Posebej bi se pa radi zahvalili vsem tistim, ki so prispevali nagrade za srečelov. To je bilo veliko podjetij, lokalnih podjetij. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna bomo prelistali še koledar prireditev. Božičkov tek po Mojstrani bo v torek z začetkom ob 16. Glasbeni nastop pevke Sente in prihod Božička pa bosta ob 17. na Trgu Olimpijcev. Mešani pevski zbor Kranjska Gora z zborovodjo Matjažem Megličem tudi letos pripravlja božične koncerte. V sredo ob 18:30 bo v cerkvi v Podkorenu, v četrtek ob 18. v župnijski cerkvi v Ratečah, v petek ob 18. pa še v župnijski cerkvi v Kranjski Gori. Novoletni koncert Pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora bo v sredo ob 20. uri v dvorani Vitranc. Gosta večera bosta violinistka Maja Horvat in vokalist Mitja Šinkovec. Koncert je brezplačen, saj ga kot novoletno darilo občanom in občankom, pa tudi gostom, podarja občina Kranjska Gora. Silvestrovanje v Kranjski Gori bo tako za odrasle kot tudi otroke. Za otroke se začne ob 16. v dvorani Vitranc, za odrasle pa ob 22. v središču vasi. V Mojstrani bodo na prostem silvestrovali na Trgu Olimpijcev, prav tako od 22. Za dobro voljo bo poskrbel Gajsten band. Otroško silvestrovanje in prihod dedka Mraza pa bosta na Trgu Olimpijcev ob 15.
Razstava Mojstrana skozi čas, na kateri razstavljajo tečajniki slikarske šole, je na ogled v prostorih turističnega društva Dovje Mojstrana in sicer še do konca letošnjega leta. Toliko torej v današnji kroniki tedna. Želim vam prijetne božične praznike in nasvidenje znova prihodnjo nedeljo. Pa srečno!